ne gleda folk tega zaradi lepote. Dobar dan, danes se o stand-upu in gledališču pogovarjava z enim in edinim Borisom Kobalom. Živo. Živo, zdravo, pozdravljen, pozdravljeni. Boris, kako si? Pa tu smo. Tu smo. Pijemo kavo, čaj. Pijemo kavo, kadimo. Sed imamo lepo, vreme ne? Je usmiljeno še, tako da tu smo. Greva k stand-upu. Pred leti sta z Vodopivcem nastopala po celi Sloveniji. Kaj te pomenila, mislim, kaj te bila razlika med stand-upom in klasično odrsko igro? No, je seveda, da je bistvena razlika, čeprav vse je teater, ne? Hočem reči, stopiš gor na odr in nekoga nagovarjaš. Zdaj, ali ga nagovarjaš z Shakespeareom, ali ga nagovarjaš z stand-upom, je samo, bi rekel, njansa razlike. Zdaj, pri stand-upu, ki je sorazmerno zelo mlada zvrst, ne, pri nas, ne, čeprav se je že zelo afirmirala, sej lahko rečem, da ima verjetno vsaka vas svojega stand-uparja. Ne. Tu je seveda, bi rekel, prišla tradicija, si predstavljam, prek iz druge strani luže, ne, kjer so že zelo doma v tem žanru, ne, pa seveda tudi druge države v Evropi, Angleži, Francozi, da se ostavim pri tem, ne, tudi južni bratje, se mi zdi, da so začeli prekami, si upam trditi, ampak recimo, da smo tam, govorimo o Srbih, o Bosancih, Hrvatih, recimo. Pri nas se je to začelo na en hecen način, kar nekrat se je to govorilo, da je nekaj novega, da se dogaja, nekdo pač stopi na odr, nekdo, ki ni lik, nekdo, ki je on, ime in priimek, in pač nas nagovarja in seveda pri tem nagovoru mora biti smešen. Stvar mora imeti svoj komični učinek, mora imeti svoje joke, mora imeti svoje punchline in tako naprej in tako naprej. Jaz mislim, da sem se s tem žanru ukvarjal že zelo nazaj. Nisem vedel, da je to stand-up. Ali pa tudi, če sem vedel, so nekateri pač rekli, mogoče pa je stand-up, pa ni, ker sem večkrat nastopil jaz kot jaz, večkrat sem pa nastopil jaz kot lik. Naša generacija se te spodi iz TV Popra, da pa tako naprej palo sa. Tam ni bilo stand-up, ne? Ne, tam so bili skeči, tam so bili humor, mogoče se je začel malo drugačen humor, malo bolj tudi absurden, malo surrealen, malo tako, malo drugačen, no. Midva sva to začela s Sergijem Verčem pokojnim sodelovati skupaj že konkretno leta 79. Imela sva celo serijo, desetletje sigurno, pred TV Poprom. Desetletje sva imela kabaretne oddaje radijske, po eno uro na teden, za Radio Trsta v Trstu, v slovenskem jeziku, potem smo imela tudi serijo oddaj v italijanskem jeziku. Seveda, midva, vendarle, ker sva oba tržačana, sva rojena pač tam, od otroških let dalje sva sesala neko kulturo, tudi komedije, ki je prihajala iz italijanskih tal prej kot iz slovenskih. To je treba povedati. Italija je bila prežeta od odličnih komikov, ki so tudi delali neke vrste stand-upa, ali televizijsko, ali pa odrsko. In tu so bila fenomenalna imena, ne vem, eden za vse, ne, ki nam je bil seveda vsem vzor, je bil seveda Dario Fo, ki je v 80-ih letih dobil tudi Nobelovo nagrado za književnost in sicer prav v zvezi z njegovimi nastopi in z njegovimi teksti, ki so se imenovali Mistero Buffo, ne, se pravi burkaški misteri, ki smo ga mi tudi igrali celo v slovenščini nekajkrat. Tam je vzel za, bi rekel, protagonista svojega govora Kristusa in je interpretiral vsa, bi rekel, možna apokrifične zgodbe, se pravi apokrifične evangelije, ki so seveda ljudsko izročilo, niso pa kanonizirani kot štirje evangeliji in zato imajo bistveno večjo možnost razlage, kdo Kristus je bil, kdo je še,
in vse zgodbe okrog njega. Ne? To je zelo slavne zgodbe, od zadnje večerje do, do recimo oživljanja Lazarjeve smrti in tako naprej. V nekem zelo močnem ljudskem izročilu. In tu je bil seveda Dario Fo nenadkriljiv tudi igralsko, ker je seveda tudi, pored tega, da je bil izjemen igralec in izjemen pevec tudi, je tudi seveda izjemen pantomimik, ne? Prihajajo iz šole, francoske šole Lecoqa in tako naprej. Jaz sem ga celo spoznal parkrat v življenju in to je bil štart. To je bil štart, to je bilo, to je bila naša, ko bi rekel, naš background, no? Na tem smo. Iz Slovenije takrat mi je razen, že itak je bil slovenski humor zelo bogi. Imeli smo tega Ježka seveda, ne, krasnega humorista, ki je prej kot humorist je mogoče celo zelo grotesken in satiričen in mi resti skupaj trdit bolj tragičen kot komedijski lik. In tu pa tam je nekdo kaj probal. S tem, da očitno imamo Slovenci nek problem s tem humorjem, zato ker so nas vedno seveda tudi južni jugoslovanski bratje vedno na nek način bolj nadkrilili v tem. Ne? Nastopil si pa tudi na Panči, ne? Ja, parkrat, ja. In tam se ima tudi spoznati te naše južne brate, kukar so pa najbolj bili kar v zastanku tudi s slovenskim humorjem, ne? Ta mlajša generacija, mislim seveda. Ma ne, gledal, takrat sem, jaz sem zelo vesel, da so me povabili, že zato, ker sem generacijsko popolnoma bil, ma lahko bi bil vse moče oče, ne? Mogoče celo dedek, ampak imel sem priliko spoznati kup mladih ljudi, fantov in žensk, ne? Ki so izjemno talentirani in znajo svoj posel. S tem, da nimajo za sabo nič, v smislu nimajo, tle ni šola, hoče meč neka uradna akademija ali pa šola. Jaz tudi mislim, da tudi če bila, te tega ne more naučiti. V komediji je to tako, po mojem mnenju. Ali ti jo Bog položi v zibelki, da imaš ta občutek za humor. Se pravi, zraven tega gre za občutek za ritem, za podajanje, za občutek prisluhniti, kako slabo diha publika, kdaj udarti punchline, kdaj ga zadržati, kdaj nategniti zadevo v vseh smislih, ne? Kdaj strniti zadevo, kdaj se znajdete. To je neka spretnost, ki pa seveda ni od danes. Ne? Jaz datiram stand-up v čas italijanske renesanse, mogoče že v čas mračnega, pravijo srednjega veka, kjer so recimo ne, že prvi poskusi so v zvezi z enim likom, ki nimamo ustreznega izraza zanga. Zmislili smo si, sicer obstaja ena beseda, en samostalnik, ki se mu reče igrc. Igrc je tisti, ki je nastopil javno na trgih in v bistvu bil je političen lik in je imel neko osveščati ljudstvo o tem, kaj se dogaja okrog. In zdaj, če si vzamemo primer nekega kraja, kjer je v glavnem nepismeno 100%, kjer je oblast bodi si cerkvena ali pa monarhična taka kot je. Zdaj, ljudje so držani v neki ignoranci, kar ne smejo kaj preveč vedeti. No in potem se pojavi nek lik, ki začne po trgu hoditi in razlagati, kaj je oblast in komu je kdo oblast. In to so tudi revolucionarni liki, ne, ki spodbujajo k uporu. Naprej, pobivali so jih ko zajce. Velikih takih likov igrcev je bilo med samimi patri, tudi med samim redom frančiškanov, dominikancov in tako naprej. Ljudje, ki so tudi na nek način mogoče že takrat razumeli, da je Vatikan ena velika koncentracija oblasti, ki pravzaprav večkrat s Kristusovim naukom ni kaj dost v štric. Ti ljudje so govorili, zmislili so si tudi nekaj fenomenalnega, ki se mu reče gramlo. Francoski izraz, ampak se je uporabljal svoje tudi predvsem v Italiji. Se pravi, igrec je nastopal in ni govoril svojega realnega jezika.
Zato, ker bi ga zagrabil pred. On je moral govoriti neki jezik, ki je popolnoma izmišljen, in, ampak popolnoma razumljiv. Tako da, če je nekdo rekel, žalil si kralja, on reče, kako, s čim? Ni bilo besed, ampak se je razumelo, da sem ga žalil. Ali da sem ga napadil, ali kakorkoli. Recimo, Dario Fo je imel izjemne te trenutke v tem burkaškem misteriju, Gram Loja, kjer je recimo naenkrat uporabljal recimo za ta severni del Italije 17 narečih krat. Aha. In jih je tako zmiksal skupaj, da je uporabljal 17 različnih besedišč za govoriti eno zadevo. Ampak v bistvu povedal ni pa nič konkretnega, razumeli smo pa vse. Dobro. Evo, to. Mislim, zelo, zelo lep zgodovinski pogled, no? Moram reči. Ta Igor Cenkovši nisem slišal to. To je dobro. Temu se reče sicer, Igrc ali Italijani imajo izraz za ne trubadur, čakaj zdaj, što so pa zdaj leta, se bom spomnil. Se bom spomnil, kako mu točno reče. Ni trubadur, ker trubadur je bolj nagnen k petju in k pripovedovanju zgodb, mitov, ljubezenskih, strašnih zgodb, v bistvu govori pravljice. Ja, ja. Ne, s happy endom ali pa brez happy endom. Medtem ko pa Igrc je izredno... Je tak malo provokator bi bilo? Totalen provokator. Totalen. To se začne v dobi konca srednjega veka in se nadaljuje skozi like italijanske renesanse, pol povzamejo tudi drugi, ne, in en klasičen način Igrca, ne, ki se prelevi potem že malo bolj v lik, ne, je bil recimo, ne vem, lik Harlekina. Ah, okay, ja, ja, ja. Tu smo pa že v obdobju komedije dell'arte, ja, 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 ja. Ne, kjer se v komediji dell'arte seveda začne tudi poklic konkreten igralca, formirajo se gledališke kompanije in tako. Ampak še vedno je vse v glavnem pripuščeno improvizaciji. Ljudje imajo za komedijo dell'arte samo, bi rekel, nekaj, kar se reče strokovno kanovačo, kar pomeni v slovenščini dobesedno cunja, ja. Ampak kuna cunja prav zabrisati. Ja, ja, ja. Ta kanovačo je bila seveda neka cunja, verjetno zares, neka taka stvar, kjer si je glavni igralec zapisal par istočnic. Ali pa v glavnem zapisali so si samo zaplet. Pride mesta, mi je ženska, jaz skočem to žensko, ženska je v dunga, pride še vojak zraven in zdaj zaključimo. In iz tega se je rodila kompletna predstava. In v predstavi so bili določeni momenti, ki so bili obvezni kot improvizacija, recimo za Harlekina, klasična. Harlekin ima to, bi rekel, smolo v življenju, da ni glih najbolj pameten in najbolj inteligenten, ampak se pa znajde. Predvsem pa njegovo prekletstvo je, da je vedno lačen. Ne? In recimo je ena scena, ko ulovi ko hoče jest, nima kaj jest in lovi muho. In potem ulovi to muho in si s tem muha pripravi neverjetno kosilo. In to je čista improvizacija bila. Mm-hmm. To je bila čista improvizacija, ne, kako je to počel. In tukaj so se seveda tudi zdaj spreminjali harlekini, ki so delali bolj to, bolj uno, bolj tretje. No, dokaj ni prišlo seveda, tudi do tega je bilo konc. Ne. Potem se je klasičen teater razbohotil v vseh smislih. Ne. Pol je pa seveda enkrat tudi spet se vrnilo, vse je nič novega, nikoli ni nič novega, vedno se stvari obrnejo še enkrat in še enkrat, pač potreba družbe v neki točki je potreba, da nas nekdo govori z stand-upom. Ne. Tako mislim, no, da je v glavnem ta kratka zgodba zgodovine stand-upa, govorim za nazaj. Sveda, to, je, ja, ja, to je moja verzija. Ne? Seveda, ampak ne, zelo lepo spovedal. A morbit obstaja to, ne vem, ti si bolj študiran človek v tem, tudi v tej grški oziroma pa iz tej rimski tej zgodovin? A, veš, ni tam kazga boga, kak Dionis, da bi nekaj okrog ga sral pa to? To ne more biti. Grki so pač imeli... Grun so tudi imeli že teater, no, v bistvu. Pa zihar so imeli kakve komične imeli figure. Teater, kot, gledaj, oni so imeli v glavnem tragedijo. Oni so si izmislili tragedijo in tragedija je bila del njihovega življenja. Imeli so seveda tudi komedijo. Aristotel je napisal poetiko v dveh delih. Eno
V eni govori o tragediji in o epu, v drugi govori o komediji. Ta drugi del je izgubljen. Komedijskega dela je izgubljen. In to je bila tudi tema, recimo, ne vem, če se spomniš, knjiga ali pa filma Umberta Eka, ne, Ime rože, gre prav za to, da nekdo pa le najde to Aristotelovo komedijo, ampak jo ne damo ven, ker je smeh uničujoč, ker je smeh prekletstvo. Smeh je stvar hudiča, ne Boga. Ne? In je v tem seveda velik zaplet. Ampak Grki so vendarle že imeli to svoje teater v absolutnem znamenju obredja. To so bili obredi. To so bili, mislim, ni primerjave z Mašo, ampak dejmo reči, da je bilo to to. Vedno je bilo to posvečeno nekemu Bogu, nekemu božanstvu, zaradi tega se je lahko takrat zgodila tragedija. Ko je grška civilizacija konc, je konc tudi s tragedijo. Mislim, mi uporabljamo besedo tragedija, ampak tragedija je bila možna, nikoli več tragedija ni bila v obliki obreda. Je bila v obliki gledališke forme, nikakor pa ne v volji bogov. V bistvu tukaj prijemo do ene zelo skupne stične točke. Ljudje se morajo nek nakup dobiti in pa jih je treba nekaj z njim početi, ne? Če se da zabavati. Absolutno, ne? Absolutno. To je to. Gledališče je zelo preprosta stvar. Ne? Pogoj za gledališče je, da eden nekje nekaj počenja in da ga vsaj eden gleda. In s tem se sproži gledališko dejanje. Brez Super. Tega, brez teh dveh elementov gledališča ni. No in isto tudi za stand-up, ne? Če ni publike, ga ni. Ne? Če ga ni publika, dobro, zdaj, verjetno, če je publika, ne, kar ponavadi je, je pa potem seveda veliko, v kakšen krat razmišljam, ko gledam, kaj se vse dogaja, ne, je zelo pomembno seveda, kaj stand-uper ali pa stand-upovc, ne vem, kaj se reče, kaj on govori, ne, in od kje mu prihajajo teksti, od kje mu prihajajo ideje, ne. Večkrat srečam eno zadevo, ki se mi zdi, da ni, da je vsaj z mojega vidika negativna. In to je ta, da govori se brez temu, kar jaz rečem, da mora biti, in sicer stališče. Ti moraš govoriti z nekim stališčem. Kaj zdaj to pomeni stališče? Pomeni tvoj pogled na svet. Ne izključno preko nekega svetovnega nazorja, sploh ne, ampak moraš imeti ti kot človek neko stališče, zaradi katerega se lahko zajebavaš na neke določene teme, jih obsojaš, jih hvališ in tako naprej. Če tega nimaš, potem je to govorjenje v prazno, potem je to stand-up zaradi stand-upa ali pa potem je joke zaradi joke-a. In večkrat imam občutek, da gledam ne, zgodbe, ki jih govorijo nekateri, ki so popolnoma izmišljenje. Ker vidiš, da ne more imeti neko izkušnjo z njim samim. Jaz to zelo pogrešam. Jaz mislim, da stand-upovsko govori o svetu okrog sebe. Kako ga opazuje, kako ga kritizira, kaj pove o vseh možnih situacijah, od medsebojnih odnosih, prek seksa, ali o smrti, ali karkoli. Skratka, govori o avtobusnem prevozu, govori zato, ker opazuje svet okrog sebe. Se pravi, izraži nek odnos in s tem pove svoje stališče do manomalij, ki so v družbi, absurdnosti, ki so v družbi. Ne? Če mi pa govoriš o nekih zadevah, za katerega te pogruntam dost malo, da nimaš veze o stvari, ampak da se ti samo neke stvari zdijo tako, ker je v bistvu bolj stereotip kot drugo, potem se mi zdi to malo za lase privlečeno. No? Dobra zgodba te mora potegniti noter, ne? In ja. Stand-up je tudi zgodba. Ja. Ja, lahko je več zgodbic, ne? Ja. Tudi v eni, ne? Ampak eno rdečo nit verjetno ima stand-up. Ne? Eno rdečo nit, mislim, da je dober, da ve. Recimo, tisto, kar se mi zdi tako malo malo čudno, da okrog mene trenutno deluje najmanj 5-6 ali stand-upov, ali tipa monokomedije, ali tipa mini predstave, ker vse samo govori o seksu. Seks s Slovenci in seks in tako naprej. Me se zdi ta tema že malo dolgočasna. Čeprav jo Slovenci očitno zelo radi pojemo. No. Je neka taka tema, ki je žmohna. Je, ne, pa vsak, je. A veš, v bistvu je simple tema, zato ker jo vsak pozna,
ok, večino folka pozna, pustimo kak je fajmošt, a ne, to, ok, pustimo. No, ti poznajo, ne, tudi to. Ne, pustimo raje, ker ne sem jaz kaj zajebo spet. Gledaj, kako neumno zbleknem. V glavnem, folk to pozna in hkrati je tudi tabu, ne? A veš, o, to je pa predrzno govori, ta šok veljo, mal ja. Je tega, ne? No, in morbiti je zato vroča tema. Dobro, meni se zdi ta koncentracija tega malo odkože, no. Ma, jaz mislim, da je veliko drugih stvari, ki bi bilo fajno paziti okrog nas, ne? V glavnem to, da živimo v svetu, ker ne štima več neč, ne? Ja. Ne. Ampak to vse nikoli ni, ne? Eš, kaj pa vem? Ti zdaj v Jugoslaviji, če jaz pa se tudi norca delo, tudi iz sistema, recimo, ne? Ja, pa je bilo tudi to zelo opasen špilje. Vem, ampak moram reči, da sem imel več probleme v Novi Sloveniji kot v Jugoslaviji za karkoli. O stranki Nova Slovenija. Ne, to je pač ne, se ne. Slab joke, se opravičujem. Kar nekrat je prišlo do netolerance. Ja, ja. Do netolerance nekoga, ki nekaj govori in s tem izrazi svoje mnenje. Če imaš kaj zapovedati, stopi gor in mi daj kontro. Ne pa, da me šikaniraš na drugih poljih. Ne govorim samo o sebi. Ja, vse posudim. Nasplošno. To je, bi rekel, paradoks demokracije. Ne? A se zdi, da smo se bolj zaprli, kot smo bili v Jugoslaviji? Da je več samo cenzure na nek način? Ja, samo cenzura je najslabša stvar, kar smo jo lahko fasili, ne? Cenzura je meni v nekem režimu razumljiva, da je. Mislim, jo ne sprejmem, ampak ok, nek fašizem ali nek izem ekstremen ne tolerira, prepove. Ok, v redu, tega imamo v zgodovini rdečih, črnih, zelenih, plavih, kukor rečeš, tega ne. Tisto, kar je bolj perverzno, je, kadar se režim loti človeka in mu odpre nišo samocenzure. To je bolj perverzno. Da ni treba njemu nič narediti, ker se bom sam kontroliral. To je pa seveda zvezati možgane človeku, ne? Ker ne ve več, kje je. Ne ve več, kaj bi govoril. To se mi zdi zelo, zelo perverzno, dobesedno. Zato, ker Sam moram paziti nase, ne, to je, mislim, humor ima eno lastnost, ki je neizpodbitna, ne, humor v vseh svojih manifestacijah, humor je velik izraz svobode. Ukvarjati se s humorem pomeni tudi počutiti se svobodnega, če ti to vzamejo, potem seveda ti svoboden nisi, če ti to vzamejo. Kaj pa, če me zrihtajo, da si sam to vzamem, kdo sem pol jaz? Ne? Sem čist navaden klapec, ja. Ne? Ki si dopustim nekaj takega. Jaz tako mislim, no vsaj. Na, zdaj smo že skoraj prcankari, ne? Ampak vse Slovenci smo tak, da rad ugajamo tudi sistemu, kdaj, ne? Ampak kdaj se pa tudi borimo proti njemu? No ja, ni prav. Mislim, veliki liki, ki so hoteli slovenstvo odpirati na različne račine, so kar najebali z samimi Slovenci. Gle, to, da nismo nikoli imeli svoje države. Trubar je fejst najebal, da ne govorimo o Prešerno, tudi Cankar po svoje in še imamo teh likov, ki so seveda potem, ko pa umrejo, ne, imamo pa za njih veličastne besede. Ne. Takrat, ko so pa živi, bi jih pa najraje pobil. Ne. Ja, ja. Vse, ne. Tu smo Slovenci zelo hlapčevski. Da gre malo še nazaj stand-upi, prejad zajadrala. Kar neki ljudem si pomagal zdaj, kakor pri predstavah, ne, so jih delali. Mislim, ja. Komiki, prijatelji mojih let, pa malo starejši, pa malo mlajši, ko delajo predstave, se obrnajo na tebe, ko imajo sfiniširan skvar, ker imaš učk ti za komedijo in za gledališče. Ko so na sveti, recimo, kakor se jih največkrat dal tem fantom in dekletom? Ma, na sveti so, da so čim bolj naravni. Da govorijo da stvari, ki jih govorijo, da stojijo za tem, kar govorijo. To se pravi, to je tisto, kar sem prej rekel, da imajo neko stališče in da imajo neko samozavest. Naj poskušajo ne interpretirati nekaj in govoriti, ker so tako videli, da se tako dela. To je potem, bi rekel, imitacija nekoga drugega, ki je govoril že tako pa tako, ne? In potem ti skušaš se njemu pribaviti. Vsi imamo, jaz sem prej omenil Darja Foja, vsi imamo svoje vzornike. In ko ga imaš enkrat v glavi, je težko se od njega odlepiti. Ne? Ampak prava stvar je to, da se res prav od njega odlepiš in da skušaš stati na lastnih nogah. Ne? To ne pomeni, da si kdaj sposodiš
bi rekel, nastop Francla ali pa Toneta, ne, ne v tekstih, v načinu, kako podajajo in se izprobaš. Ne. To, jaz mislim, da je to naravno, da to ne more biti nič hudega za to. Ampak če to pomaga v procesu, da ti s časom stojiš potem na lastnih nogah in da si zaradi tega pridobil samozavest, potem je to ta prava pot. In mogoče se tle dal kakšen nasvet ali pa nasvet, ne vem, pri kakšnem joku, pri kakšnem tekstu, ali mu, da mu rečeš, lej, imam pa to, kaj pa če bi rekel tudi to zraven. Pa je tvoj problem, potem kupiš ali ne kupiš to, kar ti jaz rečem, jasne, jasne. Tvoja svoboda. A veš, ampak počuti se svoboden na odru in, in tudi določenih tehničnih mogoče napak, še kdaj koga opozorim, ne, ne vem, nekdo, ki se naredi joke, pa se mu smeje sam njemu, ne. Ja. Zato, da delaš joke, moraš biti resen kot smrt. To je zelo dobra tehnika, zato, da je to smešno. Če se sam sebi smeješ, potem je to... Ni nujno, da je vsem to smešno, ne. Ja, ja. Popadeš lahko v eno luknjo črno, ki pomeni, ki se reče, tišina na oni strani, ne. Dobro, zelo rad pomagam, če me kdo kaj vpraša, zakaj pa ne. Nisem znanja, imaš ful, ne? Ja, dobro, zdaj, imaš znanja, imaš izkušnja, ampak veš, vsak nov človek je nov človek, ne? In kakrat ne pomagajo nič izkušnja za nazaj. Moraš iskajati človeka, ki ga gledaš. On je tu, njegov arzenal je ta, tekstovni, fizični, glasovni in iz tega mora on narediti zadevo, ne? Moram narediti zadevo s tem, da nikoli nisem poskušal, da bi kdorkoli, da bi mu pokazal, kako se to naredi. Ne, nimam ti jaz kaj pokazal. Ja, ja, ja. Možeš biti sam. Se reče, foršpilat. Ja, ja. A veš, ne, ne, zakaj? Kuk imamo pa komiki, stand-up komiki problem za vzemanjem odra? Smo preveč premier, pa to... Ne, to ne? Je, to mene, jaz, mene nič ne moti, če je človek prebit eno uro premier in govori. Ker seveda stand-up ni namenjen tvoji fizičnosti, je namenjen tvojim temam. Jaz stand-up v bistvu pravzaprav bi lahko bil komod tudi slep, ne? Jaz ga samo poslušam. Ali pa ga poslušam po radio. Lahko. Ga ne vidim. In ga poslušam. In vrednost stand-upa je kvaliteta tvojega podajanja neke teme, ki me prevzame, ki me kupi. Ki je, z katero se identificiram, ne lahko, ne pa, da je, pa katerakoli ta tema je. Mm-hmm. To, da eni hodijo gor pa dol, to meni ni nič hudega, to meni je nasprotno. Mislim, če se s tem počutiš svobodnega, ker čutiš, da moraš dati nekaj v en minimalen pogon, ali da se odsedeš, ali to, ali vno, ali se vršiš na koleno, ne vem, naredi. Ali pa igraš dialog, recimo. Ali pa igraš dialog, nobenega problema. No. Ne, ne, se nisem mislil, da je to slabo, ampak sem mislil, da tega premalo počnemo, ker lih danes sva z enim kolegom se pogovarjala o tem, da smo preveč statični na odru. Ba, ne, jaz sem gledal nekaj iz stand-upa po YouTube-u, sicer, no, ne vem, Amerikancev, ne, pa to, ne, hodijo gor pa dol ali pa stojijo. Ja, ja. Si, kaj pa češ je drugega narediti? Ne, ne, se nimaš kaj, ne. Doš ni gabr spleza. Ne, ne. To, ki si prej rekel, ne, še en, ne moreš enem dati znanje, ne? Mu lahko sam poveš na svete. Ja. Glede na to, da imaš nek pedagošk, imaš ti žilco, ne? Ogotoviš kdaj, da te človek slišal, ampak ne zastopil. A veš, uno, da interpretira po svoje, pa ni še dosti zrel, da bi ta na svet prijel. Ja, ja, seveda, zdaj večkrat, če se to zgodi, se sprašujem, kje sem jaz grešil. Očitno sem bil jaz, nisem bil dovolj jasen. Ja. Ali pa sem preveč zapletil nekaj, ne? Ta komunikacija mora biti, mislim, jasna. Ja, ja. Če ti dam na svet, potem ga moraš razumeti. Če ga spremeš ali pa ne, to je druga stvar, to je tvoj problem. Ja, ja. Ne? Tisto, kar je bolj zaskrbljujoče, je, kadar nimaš zadat nobenega na sveta. Mhm. Zato, ker imaš občutek, da ne bo pomagal. A, to. Tukaj sem zdaj sicer malo kritičen. Jaz mislim, da veliko ljudi, ampak, lej, to je logično, da je to tako. Veliko ljudi bi se radi s tem ukvarjali in veliko ljudi se tudi s tem ukvarja. Ukvarja se enkrat, dvakrat, trikrat, s tem se čisti, z nastopi in tako naprej. In samo se bo zgodilo, ali bo šel naprej, ali se bo kar enkrat vse ustavilo, ker ali nimaš več publike, ali nisi zanimiv, ali sploh nimaš več tem, ali pa sploh nimaš več potrebe, da bi to delal. Zakaj pa ne?
imaš v določenih točki potrebo, da nekaj govoriš, v določenih točki imaš potrebo, da ne rečeš več nič. Ne? In je konc stand-upov. Vendarle pa je treba povedati, ne? Še enkrat ponavljam, humor, način, kako ga podajaš, smisel za humor, no? Po domače rečeno, ne? Je nekaj, kar se zelo težko nauči. Jaz mislim, da ga moraš imeti, bom rekel, malo prirojenega. No? Sam, če opazuješ, recimo šanke, tudi če se obrneva tle odzad v lokalnice na Bovazde, ne? Ja. Grem staviti, da so ene ženske tam uprti, pa se smijo. Pa so ja. Moški na pivu, pa se smijo. Ja. Se pravi, ta humor ja. Nek že obstaja v družbi. Ne? Vem, samo to ni nastop. Nikakor ni nastop. To je nastop, to je tako, sedimo, pijemo kavo in se hecamo. Ja, ja. No, zdaj pa dej te iste hece se pet na odr. A ja, ne valjda, da ne, to vice evo, se ne govori na odru. Ne? Reče, ja, tem, ja. Ne, ma ne govorimo o vicih. Ne, ampak te situacije zanimive so, ne? Kako so bili na smučanju, ja, ja. Pa je bilo smešno, zdaj pa ti to prenesi, ne, v en drug artikuliran govor, ker te gleda, ne vem, 100 ljudi in povej svojo izkušnjo o smučanju. S tem nam bi mogla biti smešna in tako naprej. Če ti nimaš le zgodbe, če ti nima, ker je bistvena, zgodba je bistvena, če ti nimaš le inštrumentarija, kako govoriti zgodbo, če ti nimaš smisla za ritem, kako govoriš, to je, gledajte, To je isto, kot poznamo veliko ljudi, ki znajo govoriti vice, govorimo o vicih. Ja, ja. Fenomenalno. Fenomenalno. Poznaš pa kup ljudi, ki vica ne zna povedati. Ma pa tajming, pa prebije. Ne, ali pa recimo, ne, govorimo o tisti, ki ga ne zna, pomeni, da nima niti tajminga. Ne, jaz jih poznam kar nekaj. Če ti tak govori vic, je postaneš nestrpen, ker ga ne moreš loviti, ker je neartikuliran, če je pa nekdo fascinantno pove en vic, ga poslušaš, ne? Zdaj, ne govorim o vici, govorim ja, o najbolj enostavnem vicu, ne? To, ja. To. A veš, to. Tukaj se razlikujejo občutki za smisel podajanja, za komedijanstvo, no? Tudi za užitek, da si na odru in da se eksponiraš, ne? To je en poseben užitek, to je psihoterapevtski užitek, ne? Lahko mm-hmm. tudi, ne? Lahko se zaradi tega tudi neha, ker je psihoterapevtski in ker se je nek proces v tebi utrgal in ne potrebuješ več tega. Ja, različne so usode teh posameznih ljudi, ki se s tem ukvarjajo. No, recimo, ki si rekel zgodba, ne? Nekaj cajta nazaj sem že razmišljal, pa me zanima tvoje mnenje. Če gledaš poezijo, ne, je v bistvu en zelo gost destilat besede in hkrati je tudi stand-up en zelo gost destilat zgodbe. Setup, punch, zelo jasen, ne moreš govoriti dve ure, nekaj brez ene komičnega točke, ne? Se pravi, distiliraš to zgodbo na neko kratko. Ja, ampak se mi zdi, da je pa vendarle poezija en bistveno drugačen in akt intime. Definitivno. Ne, težko bi dal ta dva žanra skupaj. Ne, sam ta destilacijski proces je podoben, to mi je bilo. No? Mogoče je, ja, je destilacijski ali pa je, ne vem, smisel v neki sintetičnosti, ne? Pravi v nekem tisk, po domače rečemo, skup potegan zgodbo. Ne? Je nujem, ni nujem, ne vem. Mogoče se pa na zgodbo lahko tudi eno uro pa pol odvija in jo vseeno poslušam. Važno je, se mi zdi, da pride do nekega efektnega zaključka, ki mu lahko reče, da je punchline ali pa mu rečemo, ne vem, kakorkoli drugič. Ne. Hočem reči, če je zgodba, pa ima en začetek, ima en vrhunc, ima en konc. To, hočem reči, brez zgodbe ni početja, ni. Definitivno. Ne, zdaj smo spomnili na tvojo tale, kaj ne bila proktolog, kam že šel dohtari? Pred leti si ogovaral enkrat, mislim, da tlelo v centri. Ta zgodba o. Aj prosta ta, ne, ali ne. Kolonografija, točno. Ja, to. Tukaj je 90% bilo resnične zgodbe. Sej, pri vsakem stand-up je tako. Ja, 10% je rahlega pretiravanja, ali da malo bolj buhtlj naredimo iz tega, ne, zato da prepelaš stvar v neko... Bizarnost, ja. Bizarnost, ja, absurdnost tudi, no, tako da. Ampak glavne je pa dogodek, bi rekel, bil preverjen na lastni koži, da ne rečem kaj drugega. Na lastne podkožje. Ne, sam dobra zgodba, veš, pa stoji, pa so se ti ljudje smejali, ne? Ja, to vedno pali. Tudi zato, ker imaš v publiki vedno najmanj sigurno.
pol ljudi so dali to skozi. Ja. Ampak vsemu temu dodaš, seveda, jaz vsaj ne, cimo, dodaš ta moški element. Ne? Moški element, da se ti to zgodi in to pred neko zelo lepo žensko, ki je sestra. In tle govoriš o tvoji moški ranljivosti. Ne? V bistvu govoriš, koliko je desc neumen. Ne? V tem zadeva, ker se mi zdi, da je ženska v teh podobnih zgodbah bistvo bolj svobodna. Ne? Ne vem, nima istega problema iti ginekologov, kot mogoče sem jaz imel iti k temule, ki je opravljal kolonoskopijo. Se mi je zdelo, je ben ti vse skrb malo bolj bizarno, ne? Malo bolj tako. Ne? In ves čas si govoriš, dobro, vse je samo pregled. Ja, pa ni. Ne? Je za unga, ki jih je naredil že 15 izdan. In v celem življenju 1,200,000. Ne? Zatje je pa to prvič, ne? Mogoče tudi zadnjič. Ne? In se ti seveda dogaja. Ne? Fantazija tukaj dela, ne? Razmišljaš, zraven je ena ženska, ki asistira pri celi zadevi. Ne? In je stvar zelo, zelo, zelo občutljiva. Mogoče tudi za neumno moško dušo. Ne? Ja, ampak veš, važno je, da tudi sliko zelo dobro narišeš. Ne? Ker veš, če bi to razlagal en, kakor recimo nima tega smisla, ne? Ne, bi rekel, a veš, mi je bilo narudno, pa nekaj, kaj je to pol, brez veze, ne, to je nekaj. Ne, od tega, to, kako veš. Prideš, kako ti dajo za prebleč kratke hlače, ki niso hlačke kratke, ne, oziroma so samo od spred, ker odzad je firank, ne. Ja. Veš, zdaj sve, če isto poslušam, si tudi to predstavljam, ne. Ja, ja. Če sem pa še to doživil, še sebe vidim zraven, ne. Ja, ja. Koliko pomembno je, da se ljudje identificirajo s to zgodbo, kakor jo govoriš? Ja, glej, če... Jaz mislim, da je dobro, če se sploh identificirajo, ni pa nič hudega, če se ne. Če se ne identificirajo, pomeni, da ti ustvarijo neko opozicijo. Ne? In zdaj tu se odpre pa nov moment, ne? In sicer moraš ti to razbiti. Ja. Ti si v bistvu ves čas na preži in moraš ves čas publiko loviti. A veš, ti si sam, tam dolih je 200. Ne? To hitro zbezla. Če ne paziš na določene zadeve in moraš jih držati na skupnem imenovalcu. Kot se reče, morajo ti jesti z roke, ja. To se temu reče. Če se to ne zgodi, je malo problem, ne? Ampak ni problem v publiki, je problem v izvajanju. Ja, ja. Nekaj je narobe, ali je narobe v tekstu, ali je narobe v tvojem nastopu, ali nimaš dovolj ta prave energije, ki ne izžareva, to se zgodi, še posebno, ko si zelo zmatran, ki sem imel na stotine nastopov in je prišel dan, ko sem se vozil na en nastop in sem prosil po poti, da bi se le oglasil en telefon in mi rekel, naš kulturni dom se je pa danes podrl in ne moramo imeti predstave. Ne? In enkrat sem celo bil tako izčrpan, da sem na sred poti se ustavil, poklical, in se rekel, in pa prvič povedal, se rekel, jaz sem se zdaj ustavil, tukaj pa tukaj sem, približno ene 3/4 ure od vas, jaz ne morem priti danes na predstavo, jaz ne zmorem danes večer te predstave. Tukaj sem bil zjeben. In seveda na oni strani, veš kako, se rekel, glej, se rekel, nič nočem, nobenega denarja, nič, ti samo povej drug datum in pridem za ston, vam odigrati predstavo, samo prosim te, danes ne, ker bom umrl. Do besedo sem mu tako rekel. In je rekel, prav, razumem in smo dobili drug datum in smo prvo rešili. Super, super. Ampak nisem mogel. Jaz sem občutil, da če bom naredil še par kilometrov, da se mi bo nekaj zgodilo. Ne vem, ena taka... A si šel kdaj bolan na odr? Jo, veliko krat. Pa ta adrenalinček te prime še pri teh tvojih kilometrih? Veš kako, ko prideš enkrat gor, je konc vseh bolezni. Nis več prehleden, nis več zahripan, vse nič. Vse si tik prej, in potem spet, ko končaš. Ja, pa je pa fertik, pa je pa dvakrat. Samo enkrat se mi je zgodilo, da sem imel strašno bolečine v hrbtu in se ga dobro, ampak bom že kako spelal. Ne? Ampak sem vzel neko tableto, popoldne, ki ni prijela. Aha. In jaz sem mislil, da ni prijela. Ja. In sem vzel še eno. Uh-huh. In to je bilo eno zdravilo, ki te ubije, godobesedno, ampak ubije, ker te omami. Ne boli, ampak omami. In 20 minut pred predstavo, prišli organizatorji v garderobo in sem
Verjetno so najprej mislili, da sem jaz popolnoma pijan. Ja. Ker nisem mogel govoriti, ker sem je feclala vse, dobesedno feclala vse. Potem je bilo ful slabo in potem sta me dva prijela in sta me pelala domov. Dobesedno pelala domov. A je bilo tako bliz doma? V Ljubljani je bilo. Hvala Bogu. Ja. V Ljubljani. No, evo. Ampak drugač pa ja, smo šli tudi bolani, ma to velja tudi za vse igralce. To velja za vse gledališnike, bolanim igralce seveda. Grejo na oder, tudi če imajo ne vem koliko vročine ali pa ne vem kako, v smislu je neka taka etika, čeprav jaz se sprašujem, če ima smisel, ampak dobro. Drugo vprašanje, ko izpostavljaš svoje zdravje, the show must go on, ne? Mm-hmm. Da, sad ta adrenalin me zanima. Ne, igrat 39-40 vročine ja. Je problem, ne? Je veš, problem. Ti že glava ne dela čisto dobro, ne? Ampak zanimivo, ko priješ gor, dela vse, ne? BP. Ne, ampak pripričan sem pa, da če se to kopiči, ne, ja? To pusti posledice. Ja. Po mojem. Ja, na zdravje treba kar mirkat, ne? Kuk je pa kondicijska priprava važna za odr? Ja, tle je stvar kilometrine. Zdaj, vsak ima svoje tehnike. Jaz moram reči, da je po 64 letih, kar sem se na zadnje sprobal, zdržim. Imam kondicijo stati na odru. Na zadnje sem imel pred ne vem koliko časom. Je, na pomlad, pol nisem več imel nič. Kaj, tako urca, urca pa pol? Ura 50. Po! Skor dve. V Gorici, Italijanci. Dobar si. Italijanski, jo. Ško je to? Brez pauze. To je noro. Ampak je kar šlo. A zgdaj jedu na vodri? Ne. A veš, da te malo prime, da čiste? Ne, niti ne pomislim tega. Nasprot, jaz ta, če grem na nastop, jaz od kosila do nastopa ne, se ne pritaknem v ene hrane. Jaz moram biti lahek na odru. Moram dihati na odru. To, ja, imam vodo. Ja, ampak, ja. Bolj zato, če se mi kaj zatakne. Ja, ja, ja. Nekaj takega, pa se mi ni še nikoli zgodilo, no. Moram reči. Tako da pol... vse to je nek nezdrav način življenja, ne. Pol končaš predstavo, tam bi na desetih, pol se še voziš domov, pa priješ domov ob enajstih, požrl bi tudi hladilnik sam, veš, ne, in to se ni pol v redu, ne. Ampak, ne. Kdaj je tudi ga, ne? Ga, ga. A tebe še pol kaj drži? Mislim, jaz gledaj ne morem zaspati kot do dveh zjutraj, ja, po kakem dobrem nastopi, ja veš, kaj ja, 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 držite. Že to, da se, recimo, če se pripelješ domov, ne, ja. Da imaš, ne vem, od nastopa do doma eno uro avta, recimo, ne, že ta vožnja, vožnja me pravzaprav zelo relaksira. V avtomobilu čutim, kako spustim zgodbo, ja. Ne, ampak vendar je bila vožnja, priješ domov, ne greš takoj... ali kaj pogledaš, ali pa v glavnem bereš no še kaj malo, preden zaspiš. A pa če je lepa zgodba, je lepo, no. Ne, če je slaba, je tudi, tudi ne spiš takoj. Ja. Jaz sem bolj bled na teh stand-uperskih zgodbah in je slab nastop in fizično bolijo, prav tako. Ja, seveda boli, ker vidiš, da ne gre, ne. Ja. In potem seveda, veš, Tukaj je potem nevarnost, da začenješ posiljevati zadevo, ne? Ja. Da forsiraš. Forsiraš nekaj rukaš, da bi šlo, takrat je še slabše. Takrat se moraš dosti pametno mečkaj nazaj potegniti, pa začeti nekje znova. Začeti probavati znova, ne? Če ti je odrejeno, ne vem, 5 minut ali pa pol ure, vse vseeno koliko, ne? Če pa vidiš, da ne gre in začenješ še bolj toč, ne, ali ja. Zdaj, takrat je problem, ne, ali pa potem se poslužuješ nizkotnih džavkov, ne, ja. Zato, da pač ljudje padejo, ker ljudje se na kakšne take besede ali pa to, ali pa on tret hitro nasmejijo lahko, ne, potem ti pač znižaš nivo in ja. Zato, pomagi, da si pridobiš publiko, ne. Ok. Veš, pri stand-up je tako, da pač zdaj nastopamo en za drugem, ne, na tem mojem nivoju, ja. Open mic, pa tako smo. In tudi polet smo bili enkrat z vodopivcem. En gospod je prišel in govoril vice na začetku in ubil publiko. Mi smo se matrali gor spraviti, pa malo povezati, skrat nazaj, ni šlo. In je Tin ena 20 minut garal, ko žval, je skakal, ja, ja, ja. Vse možne stvari, tam ja, se ja. S pesem na pože igral. Ja, ja, ja. Ampak jih je dubil, ne? Ja, ja. Jih je dubil, tle se vidi, da je človek dober, ne?
Ja, takrat moraš popraviti vse, kar je en naredil. Ne? Ja, ja. Ja, z Vodopivcem sta vija kar dosti nastopala tudi, ja? Dve predstave sta imela. Enih sto predstav sta naredila. Ja? Ne, mislim, eno dva, predstavo. A niste imela dva naslova? Ne, eno predstavo sta naredila. A eno sam? Ja. Staro znovo, ja. Ja. Meni je bila lepa izkušnja to. Lepa mi je bila delati s Tinom, že zaradi tega, ker je bistveno mlajši od mene. Sva tudi tematsko se tako nekako orientirala, staro za novo. Tudi v tem smislu, ne, v bistvu sem ugotovila, da je to, staro ne more zamenjati novo, tudi novo ne more zamenjati starega. Oba morata obstajati. Ja, ja. Oba morata obstajati z svojimi izkušnjami, ne, in predvsem s prodorom mladega in z izkušnjami starega, recimo, ne. To je lahko zmagovita kombinacija. Mislim, to je nekaj, kar se danes ne počenja več, ne v stand-upu, tudi v družbi, ne, kjer se element starega človeka, in tudi, ne samo starega, tudi starejšega, ne, nekako izbriše. Ne, govorim tudi v drugih poklicih, ne, univerzitetnih, zdravniških, šolskih. Mislim, ne more vse biti v računalniku in na omrežju. Neke človeške izkušnje so tako posamezne in individualne, da če jih nekomu predam, je lahko to zelo dobra zgodba. In če jih sprejmeš, mogoče ti bojo pa prav prišle, kljub vsem računalniku, ki so ti na razpolago. Ena izkušnja se le izkušnja. Ja, pa tudi mislim, da tle deluje neka empatija nekih čustev, ne, med nami, med ljudmi. Če ni tega, potem komu sploh pripovedujem, ne? Sam nimam občutka, da si šel bupu nad ljudmi čist, ne? A ja, to bi se dalo v daljše diskutirati. Gre nazaj na stand-up, pa praviš. A te kaj Mika, da bi spod kaj stand-up prišel, kako open mic pozdraviti malo? Ma, kakor kdaj. Zdaj mi Mika, čez pol ure neč več. Jutr ja, pa jutr še neč. Ne vem zakaj, v tem času se je, pač so se neke stvari meni zgodile, tudi po lastni neumnosti seveda, in so me nekoliko, obrnile moj zorni kot gledanja, tudi na gledališče in tudi na vse ostalo. Tako da, če mu vprašaš, če je kaj, bo kaj, ti bom povedal enkrat, kadar bo. Super. Če bo. Ne, ker stand-up je tukaj zelo svobodno, veš, tle nimaš, ja, ja. Nimaš nekih umestnih členov, si ti ja, ja. In publika, ne, ja, ja. Odr, mikrofon, luč, čau. Ja, ja. Veš, ni da se s kjerem rabš kaj veliko pregovarjati, ne. Ja, vem, je tudi velika odgovornost, ne, seveda vsakeč znova, zanimivo, mogoče bolj, ko se staraš, bolj imaš občutek neke odgovornosti. Nočem reči, da mladi nimajo odgovornosti, ampak mladi imajo nekaj, kar mogoče starejši nimamo več, in sicer ta zalet. Zaletiš se v zid in so what. Ne? Zdaj pa ne vem, če bi se zaletil v zid. Ne, v bistvu, ampak ne vem, bolj previden si, pa bolj te je strah mogoče ali neuspeha ali pa čutiš večjo odgovornost, ne vem zakaj, mogoče ljudje te že toliko poznajo in zahtevajo vedno tebe nekaj novega, pa si rečeš, da sem sploh še sposoben kaj novega dati, koliko sem še prožen, koliko še razmišljam lahko in tako naprej. Tako da tle se lahko ustvarjajo v glavi neke blokade. Ne? Ja, in te blokade si rekel prej, da se zdravijo tudi z nastopi. Se zdravijo z nastopi, ja, samo mora biti pozitivni nastopi. Ker ja. V tem primeru negativni nastop ti ne da injekcijo za naslednjega. Kot da bi rekel, zdaj grem pa za nalaž še enkrat. Ja, ja, ja. Zdaj pa jaz za nalaž ne bom šel več. Ne? Ja, ja, ja. Mislim, tako, ne? Nek strah je mogoče, no, v zraku. Ampak, če pa bojo ljudje prišli do tebe po kakšne nasvete, si pa naravno še kar privoli. Absolutno. Jaz sva se včeraj spoznala, pa danes sva že tle. Ne? Tako da absolutno. To ful cenim. Hvala, Boris. Absolutno, ni problema. Absolutno, kar se tiče tega pa kadarkoli. Tako da... Od vsakega. Tudi od tebe. Dobar si. In ne bom užaljen, če ne sprejmeš na sveta. To se mi zdi ja, bistveno. Ja. Ker če že komu dam na svet,
probamo, da ga ne posiljujem za zadevo. Skušam mu samo povedati, če si me že vprašal, potem ti moram povedati. A si ti imel kako tako mentorsko figuro v svojem mladem ustvarjanju? Si bil, če sem najši, imel mentorsko, ja. Jaz sem se rodil z mentorjem. Ne? Moj oče je bil igralec v tržaškem gledališču in tudi če ni hotel, mi je bil mentor. Seveda, da otrok gleda svojega očeta. Ne? In potem je bilo v istem teatru tam dol ogromno mentorjev. In potem so bili mentori na akademiji, ljudje, ki potem postanejo tvoji kolegi. Potem so mentori tisti, ki jih nikoli nisi spoznal, ker si v njih bral ali ker si v njih samo gledal se jih in tako naprej. Celo življenje je hoja z nekim mentorjem. Ne? Ja. Lahko ga imenuješ, lahko je tudi tvoj bog. Ne? Lahko gremo tudi v malo drugačne sfere, ne? In se držiš nekega svojega gledanja na kdo si ti, ne? In na tistega, ki te je naredil, ali je to bog, ali je to narava, ali je to, recimo meni pomeni narava zelo veliko, mislim, zakoni narave, bom rekel tako, zakoni narave, ker če bom rekel, da ljubim naravo, vsi mislijo, da hodim po gozdovih, pa sploh ne hodim nikamor, ampak sem popazovalec preko branja ali preko daj, teh neverjetnih transformacij, ki je ta zemlja jih možna dati in govorimo o rastlinstvu, govorimo o vsej biologiji tega sveta, živalski svet. Mislim, ne vem, zakaj se nismo od živali naučili malo več, ampak smo jim samo zavladali. To se mi zdi velika krivica do živali. Ampak prav, zdaj govoriva že... Zdaj sva že malo zajadrala. Ampak se nič. Škoda, tudi filozofija, ne, tukaj je zelo pomembna. Ne? Ja, ja. A veš? Ja. Ja. V enem stand-upu govorim o tem, pravzaprav govorimo o kreacionizmu, no, da rečemo tako. Govorimo o teh sedmih dneh stvarstva, ustvarjanja človeka, ustvarjanja ženske, kako zdaj to urediti, da bo funkcioniralo med živalstvom, med človekom. Mislim, to skušam zveda v stand-upu seveda povedati malo drugače, ne? Ne zamorjeno, ne? Ja, ampak imaš point, ne? Pa vendarle, ja, imam point, ja. Pa tudi, recimo, imam eno pasažo, ko govorim o človeškem telesu, kjer so določene stvari meni čudežne. Ne? Sveda pol pripelješ v neko drugo zadevo, ne? Ampak, recimo, govor o tem, da imamo vitalne organe v paru, ne? Da imamo dvoje oči, ja. Dvoje ušesa, dvoje pljučnih kril, dve ledvici. Ko jaz to omenim, je že smeh, ker točno vejo, kam bom pripelil v parih. A ne? Ja. Ampak za tem zares stoji eno moje čudenje. Ne? A vidiš še kako tako veliko temo, ki jo morbiti si včasih razmišljal, da bi razdelil, pa je še nekako nisem imel cajta ali pa nisem najdel tiste imele inspiracije, da bi rekel, razmišljam o eni temi, ki je večna in to je o človeški neumnosti. Bravo. Ampak, ne, če bom, ampak sve dam tudi sebe noter, ne. Kaj to pomeni, ta človeška neumnost, ne? Ne samo v negativnem smislu, ne, ampak večkrat razmišljam, ali je tudi neumnost nekaj, kar ima svoj smisel, in kar nas pravzaprav konstituira kot sicer racionalna bitja, ampak tudi neumna bitja. Mogoče se pa tudi večkrat rešujemo z neumnostjo in nam je neumnost v pomoč, da preživimo. Lahko. Ali pa da crtnemo, ja. da nas pogubi. Lahko. Neumnost je en velik faktor v človeški psihi, ki se mi zdi zelo dobro z nami, nam gospoduje na vseh ravneh. Tukaj seveda najprej lahko pomislimo na politiko, na splošno, kjer je ta neumnost nevarna. Ne? Neumnost ima več, neumnost je lahko neumna, ampak lahko je pa tudi nekdo neumen, ampak zaradi tega nevaren.
To je seveda najslabša kombinacija, ki se ti lahko zgodi. Ne? Lahko je neumen, ampak je ful naiven. Pa je neumnost in naivnost. Tudi, mislim, neumnost ima ene neverjetne sosede okrog sebe in meja, ne, da preskočiš na drugo je stran, je izjemno tanka. To je kot, kot humor pa tragedija, oziroma humor in, in drama. Recimo, smešno, nesmešno. To je izjemno tanka linija, po kateri hodimo. Nikoli ne vemo, kdaj smo prestopili mejo v popoln smeh, za smeh, po smeh, ali pa v popolno dramo, dramatičnost, nekaj, kar je hudo. Tu je zelo tanko, hodimo po teh linijah. Ne? Ampak tako, kot si prej tudi rekel, ne? Vse je bilo že enkrat napisan, tudi komedija Dell'arte, ja, ja, in so vse to že razdelali. Vse je bilo napisano, vse je bilo narejeno, vse je bilo napisano, mi samo stvari ponavljamo in za nami bojo ponavljali stvari, ker edino, kar se zamenja, je nek kontekst, v katerem se stvari dogajajo. Ne? Kontekst komedije Dell'arte ali pa kontekst grške tragedije je neponovljiv. Ne? Danes je sploh vprašanje kontekst, kontekst govoriti v času popolne nekomunikacije. Recimo, to je izziv. To je izziv. Mm-hmm. To je izziv, ne? Se sprašujem še, koliko časa bo živela taka forma. Gledališče je ena, tudi stand-up se pravi, je v bistvu, če jo opredelimo tudi kot umetnost, ne? Upodobitvena umetnost, ne? Tako rekoč, potem je to ena redkih umetnosti, skoraj da edina, v gledališkem smislu, kjer živ človek govori živemu človeku. Pa je, to ni slika, ki me nagovarja, to ni zvok, ki me nagovarja, to ni filmski trak, ki me nagovarja, ampak človek, ki nagovarja mene direktno. In jaz samo tisti moment, hik et nunk, se odzivam. Se pravi, imava takoj ta spoj. Ne? V času, ko živimo in vedno manj potrebujemo sočloveka, ker ga nadomeščamo z temi stvarmi, več ali manj, ne? Se sprašujem, koliko časa bomo rabili človeka na odru, da nam kaj pove. Ali bomo dali neki drugega na odr in ne bomo rabili. To je, po mojem mnenju, izziv ne stoletji, ampak nekaj desetletji. Sam, tukaj je pa ena razlika, morbi tle, ne? Ne vem, kako se to posleden skrača, morbi četrta stena, a veš, ja. V gledališču se delaš, da ni publike, ne? Ja. A ne, v stand-upu je publika. V stand-upu je pa nujna. Ja, vem. Tudi v gledališču ni vedno ne, tako. Ne, se vedno. Gledališče je bila teorija četrte stene, ki so jo podrli marsikdo že, tako da tega ni več kot vprašanje. Govorim samo, a je moja potreba danes večer, da vstanem z kavča in grem nekaj gledati v gledališče, karkoli. Aha, ja, ja. Ali nimam te potrebe, ker gledam po računalniku, po televiziji, po mojem mobitelu, ali ker imam robota doma. Zdaj sem gledal recimo male robotke, po Trstu sem gledal v trgovini, reklamo za malega robotka, ker sem, ne vem kako se imenuje, sem pozabil, tak bel, ta pravi fletni robotek, ki ga naštimaš otroko na nočni omarici in ima noter 1200 pravljic v italijanščini. Maja. Mama se poslovijo od otroka, mu da ljubčka, oče mu da ljubčka, mu naštimajo pravljice in grejo ven. Ma ja. Ja, to je. Katastrofa. V trgovini od Tima sem to gledal. Ne bodo pivca. Ja. Lepo. Ja, to sem gledal. Recimo, evo, to je en konkreten nadomestek. Ja, ampak... Ki je tu. Mislim, ni to zdaj future. Ampak le, se tehnologija je zmer prihajala in je zmer, veš, je bil najprej bila knjiga, ne? Ja. Tiskano besedilo, recimo radio, televizija, zdaj internet, ki je interaktivn že bolj. Ja, ne? Ja. Pa še vse nekako se ljudje združujemo. Ne? Tudi po gostinah se, in se, tudi ampak, v gledališčih. Pojav je neizbežen, da se mladina druži drugače. Mislim, tukaj, kjer sediva, večkrat gledam 5-6 mladeničov in mladeničov, ki sedijo in vsak svoje drgne. A veš, mislim, mislim, iz te mize si pošljo mesež na ono stran. Ne kot joke, ker mu imam mogoče res kaj zapovedati. Ne? Ja. Mi narabimo, mi se iščemo tudi po internetu. Mislim, ta velika, bi rekel, zgodba iskanja partnerja po internetu ali pa iskanja tudi izključno seksualnih tehle, ko se reče, no? Storitev. Storitev, ne? A veš, ne? Mislim,
a si nesposoben dobiti punco ali pa fanta in te žene bolj ta tip fantazije, v katerega padeš, ne, in sploh ne potrebuješ več ti človeka. Ne, mislim, bojim se, ker nisem bil nikoli zelo optimističen v svojem življenju, bojim se, da se človeštvo nagiba k izključni individualnosti, ne, k tem, ne, istočasno smo kontrolirani na vsakem koraku, snemani smo na vsakem koraku kontrolirani, pametni telefon te najde, kjer češ, a veš, stara mafija še zmeraj uporablja Nokia, ve zakaj. Bojim se, da pelje to v neko počasno ali pa srednje hitro, hitro pot ne potrebe več, da te grem gledati na odr, ker te lahko dobim na YouTube. In sem sam in ta YouTube jaz kontroliram, nisi ti, ki kontroliraš mene, ga ustavim, grem jest, grem pit, te ne gledam več, zbrišem, ščrtam, komunikacija med nami, tak, naredim konc, ne sni več, se izpišem ven, ni več. E? Zato so te zadeve, po mojem mnenju, zelo nevarne. A misliš, da bo pol, ne sem stedem, ampak celotno gledišče postalo kot jazz, neki tazga, ker je za sladokusce? Vedno je bilo to. Ja. V gledališče, da hodijo vsi. No, takrat v Jugoslaviji se postavljajo vse te kulturne dome, ne? Delovske, ampak kulturni dom je nekaj. Ja. Ima drugo funkcijo. Gledališče je gledališče. V gledališče moraš jeti. Se moraš odločiti, da greš v gledališče. Večinski del naroda ne hodi v gledališče. Če se je hodilo pred 40 leti več, je zato, ker ni bilo drugega. Ja. Ne? In ko ni bilo ne televizije in to, jaz sem rastel kot otrok pri radiju. Mi nismo imeli televizije, jaz sem imel radio doma. Sem poslušal, ne vem, radio, muziko, ne vem, karkoli. Pol so začeli hoditi druge zadeve. Ne? Ta tehnologija ima svoje prekletstvo, seveda, je privlačna. Ampak nekaj sem hodil bojati, pa sem šel ven iz teme. No, nič škodega. Verjetno ni bilo nič tacega. Ne, razlagal se zdaj, ki si bil mlad, ne? Ja. Pač, da te tehnologija zapeljala. Jaz sem hodil gledališče, ne samo zato, ker je bil moj oče igralc, pa sem že kot mlad deček, zelo mlad, hodil stalno z očetom na vaje. Ampak zame je bil takrat gledališče en neverjeten prostor čudes. Gledal sem te vse. Meni je bilo to nekaj, ampak ni bilo drugega. Če bi jaz živel danes, pa jaz ne bi nikoli hodil v teater. Jaz bi bil vesel, če sem lahko doma in imam igrice. Ja. To je zdaj, hoče me človek vedno verjetno rabi nek surogat nečesa, ne? Ali nadomestek, da je to. Samo razlika je v tem, a si ti sam seboj vedno, ne? Ali to še ti s kom deliš. Ne? Tukaj se bojim, da, zato ti pravim, da je ta način govora iz odra, karkoli, ali je Shakespeare, ali je stand-up, ali je A je bo še kratkoročno potreben in ga ne bomo nadomestili z nečim drugim, ne? Ja. Kar smo delno že nadomestili. Ne? Če te ni na YouTube, te ni. Ja. Če nimaš, no. Jaz nimam ga. Če nimaš svojega, ne vem, Facebooka, bloga, Twitterja ali ne vem, s čim se vse, ne? Te ni. Pa mislim, pa to je noro, no. Ja, ali pa če to izkoriščaš za propagandno orodje. No, pa to je isto. Ne, se pravi, da če v bistvu so kriv, ne, za so ja, avtor seveda, si ja, tega seveda, sistema. Če ga ne, te ni. Če ne, ga ni. Ja, ja. Dobro to. A bi zaključil nekako bolj pozitivno do to, morda? In ne je zakašlo, možaker. Ne vem, stvari grejo tako, kot grejo. Človeštvo je izgubilo, se mi zdi, ta impuls do revolucije, ampak ne govorimo o marksističnem smislu, ali pa do upora. Človeštvo si danes dopušča, govorim o tisti svest, ogromni veličini ljudi, tako kot smo mi dva pripadava temu, ne? Ja. Da si pustimo sred na glavo korkoli in trenutno ne vidim nikjer možnosti da bi se temu uprli in da bi
nekoliko ustavili tok dogajanj, nekoliko ustavili in se mečkim zagledali v to, kaj smo, ki je bistvo našega početja, življenja in tako naprej, in se vrnili mečkim en korak nazaj. Mi smo v fazi, da pustimo, da teče uničenje na celi črti in na vseh ravneh. To je ta pozitivnost, ja. Katero si me vprašal. No, si pa tudi prej rekel mladina, recimo, ne, da se kdaj upira, ne, stari paradigmam, če tako rečemo. In to je prav, ne? Zdaj, ker bojo tle na trkaki posamezniki, ko bojo pa prav to počel, kar zdaj ti govoriš, ne, kako se mogo narediti. Mogoče, trenutno ne vidim še tega. Peva, da me telkove enkrat, boš videl jih. Vem, samo ne pride ven. Je ven, da pride, samo se pa dogaja in se čuti, veš, se čuti v družbi, se čuti, vidiš. Ampak meni je to premalo. To je za štirimi stenami. To so tisti, to ne, nekaj, glih, tukaj ta luksus, veš, te ljudje, kakor misliš, da se tam sam zaprti znotri svojega krogička, balončka, ne? Ne, delajo po celi Sloveniji stvari. Vem, jaz sprememb ne vidim. To jih pa morbit ne. Morbit jih rabimo pa več, ne? Mogoče. Mogoče rabimo en par pogumnih korakov. Morbit. A za začetek povab gledalce in gledalke, da več obiskujejo in gledališče in stand-up in začnejo mal delati za sočloveka, ne? S čustvi. Mal rabimo empatije. Ja, tako, rabimo empatije, rabimo pogovore. Ljudje se radi pogovarjamo. Dajmo se pogovarjati med sabo. Kdaj pa kdaj tudi prek drugih medijev, ampak tako, če nam je že Bog dal glas, ne, pomeni, da nam ga je dal za to, da kaj rečemo ali da se kaj zapojemo. En glas, 2 v 6. Najlepša hvala, danes je bez nami Boris Kobal. Hvala. Srečno. Živjo.